Andremo postelio. Oj, oh, ti moja Lucia, samo enega še imam. To je moj še čisto zadnji objem. Si ga lahko izposodim? Obljubim, da ti ga vrnem. Seveda ti ga dam. Pridi sem, da te močno stisnem in objamem. O, ti moja, moja, moja. Hvala, mami. Vrnem ti ga takoj, ko bom gotova. Ja, Lucija, kam pa gre zdaj? Moram podariti objem vsem, ki jih imam rada. Takoj, ko vse najdem, ti ga vrnem nazaj. Adijo, mami. No, pa je šla. Oči! O, tukaj si, oči! Seveda. Kaj pa želiš, moja draga? Oči, ti lahko dam objem? Je čisto zadnji, zato mi moraš obljubiti, da mi ga boš vrnil. Seveda, obljubim. Potem ti ga z veseljem podarim. O, kako te imam rada. Hvala, Lucija, za objem. Tako. Mi ga lahko zdaj vrneš nazaj? Seveda. Pridi k meni, moja ljubica. O, ti moja Lucija. O, oči. Tvoj objem je pa res še močnejši kot tisti prej, a je ravno tako prijeten. Hvala. Zdaj pa grem, da poiščem moja dva braca dvojčka. Adijo, oči. Nasvidenje, Lucija, in hvala tudi tebi. Zdravo!
Tukaj sta. Pa dej, nehi, no. Kaj pa se spet prerivata? Pet stran že. Ali hočeta moj čisto zadnji objem? Ne, fuj, ugabno. Ampak čisto zadnje, rada bi vama ga dala. O, ne. Nič vaju ne bom več spraševala. Kar objamam vaju, pa je. Kako lepo. Tako, lahko zdaj dobim objem nazaj? No, pravno. Če že morava. Ta objem je pa dvakrat večji kot prej. A prav tako prijeten. Hvala, fanta, in nasvidenje. Zdaj pa odidem, da poiščem še svojo najmlajšo sestrico Lili. Adijo, fanta, in bodita prijazna. Adijo! Adijo! Pa pejdi enkrat! Sestrica dojenčica. Tukaj si. Ti dam lahko objem? Pridi, da te objamam. Ti si ga vedno tako zelo vesela. O, ti moja draga sestrica. Ti moja, moja, moja sestrica. Si me pa kar tako objela nazaj. Ta tvoj objem pa diši po kikirikijevo maslu. A je prav tako prijeten. Adija, Lili. Zdaj pa moram poiskati še našo psičko Ajko. Tudi ona si želi mojega objema. Adijo. Ajka, ti lahko dam objem? Uf, uf, uf. Saj vem, da ti je vedno lepo, ko te objamam. O, kako rada se objemaš. Ajka, kam greš? Ajka, ajka.
Prosim, vrni mi objem. To je mamin zadnji objem. Kam greš, Ajka? Zakaj si odnesla mamin čisto zadnji objem? O, groza. Ajka. Vrni mi, prosim, mamin čisto zadnji objem. Ajka, pridi nazaj. O, tukaj si. Si le prišla nazaj. Sem mislila, da sem izgubila čisto zadnji mamin objem. Joj, Ajka, ne me vse oblizat. Joj, joj, ta tvoj objem je veliko bolj moker in slinast kot tisti prej, a prav tako prijeten. Hvala, ker si mi vrnila mamin čisto zadnji objem. Zdaj pa se moram hitro vrniti v svojo sobo, kjer me čaka mamica, da ji vrnem njen objem. Adijo, Ajka! Vuf, vuf! Prišla nazaj, moja draga. Pridi, Lucija, hitro v posteljo. Tako pozno je že. Mami, ti lahko vrnem tvoj objem, ki je že rahlo zaspan, a prav tako prijeten? Seveda, pridi v moj objem. O, kako lepo, moja, moja. Mami, a lahko dobim še en poljubček? Seveda lahko, moja draga navihanka. Teh imam še veliko. Pridi k meni.
spirit.